V današnjih novicah med drugim. V Šentjerneju o spremembi OPN-a in rebalansu. Na Lokvah so se poklonili komandantu Stanetu. Žan Černič, svetovni juniorski prvak v bodybuildingu. Dobar večer. V Šentjerneju so leta 2010 sprejeli občinski prostorski načrt, zdaj pa, glede na vmes sprejeto novo zakonodajo, snujejo spremembe in dopolnitve tega ključnega dokumenta. Gre za obsežno zadevo, ki bo terjala veliko časa in denarja. Do pravzaprav novega OPN-ja, tako župan Jože Simončič, naj bi prišli do leta 2026. Priprave pa bodo obsegale. Torej, ogromno soglasje, ogromno materijala in tudi še en možen poziv za občane, da predlagajo svoje predloge še v letošnjem letu, ki pa bodo res zadnji. Potem pa moramo končati in izvesti ta projekt, ker mnogi že čakajo z gradnjami. Delovni osnutek OPP-ja in OPN-ja bo pa objavljen september, oktober 2024 in potem bojo tam tudi ljudje s tem seznanjeni. Načrt obveščanja in vključevanja javnosti je občina že pripravila. Daljše razprave pri tej točki ni bilo, je pa Žiga Kodelič pozval tako svetnike kot občane. Kdor ima kakšen predlog, da ga ne da za eno občino, ker pač dejansko lahko v tej začetni fazi pač naredimo neko spremembo, ker pa ko bomo enkrat vse na papirju, najbrž ne bomo mogli nič več, pa se malo sem še pritožovali. Svetniki so med drugim potrdili tudi drugi rebalans proračuna za letos. Prihaja namreč do časovnih zamikov pri izvedbi nekaterih naložb, prav tako pri pridobivanju nepovratnih sredstev države. Mnoge občane denimo zanima načrtovana gradnja športne dvorane. Imamo v teku drugi razpis. Pogajanja so v teku, gre za veliko investicijo, zato se zelo trudimo. V roku meseca dni bo jasno, ali bo izbrani izvajalec ali ne. Če seveda bo ustrezen izvajalec ponudil sprejemljivo ceno, bomo šli v podpis pogodbe, sicer ne. O podpisu pogodbe bi lahko naložbo začeli maja ali junija prihodnje leto, dodaja. Imamo že odobrena sredstva ekosklada v višini dobrih 800 tisoč evrov. Pričakujemo razpis Ministrstva za gospodarstvo in šport za novogradnje. Obljubljajo razpis, jaz upam, da ga bodo čim prej izvedeli. Pa še nekaj manjših razpisov bo na voljo poleg lastnih sredstev. Obenem so v pridobivanju gradbenega dovoljenja za nov betonski most v Mršeči vasi, pričakujejo ga do konca tega leta. Nadaljujemo v Beli krajini. Včeraj je minilo 79 let, odkar je pri preizkušanju orožja tragično preminil znameniti komandant slovenskih partizanskih enot Franc Rozman Stane. Ob obletnici njegove smrti so na Lokvah pri Črnomlju na kraju tragičnega dogodka pripravili spominsko slovesnost. Tudi letos so na Lokvah odmevali partizanska pesem, verzi upora in ponosne besede spomina na legendarnega komandanta. Ponosni smo, da so semena njegove svobodne misli in trmaste volje po napredku usklila in se uspešno razrasla med nas, Belokranjce in Slovence. Franc Rozman Stane, eden izmed štirih komandantov glavnega štaba Narodno-osvobodilne vojske in partizanskih odredov Slovenije, je bil eden izmed velikanov našega naroda. Njegovo ime nosi tudi novo ustanovljena spominska partizanska enota. Namen kot vseh partizanskih spominskih enot je negovanje dediščine narodnoosvobodilne borbe, negovanje lika partizana, obujanje spominov na težke dni, ki so jih preživeli naši očeti, sinovi in mi bomo v naši četi to negovali in spodbujali še naprej, se pravi, šlo bo v mlade rodove in mi bomo nadaljevali tako kot zdaj tudi vnaprej. Spomin na priljubljenega komandanta je v deželi Belih Brez še kako živ. Številna udeležba na današnji proslavi nam zelo jasno dokazuje, da se v Beli krajini še kako dobro zavedamo narodno-osvobodilnega boja v času druge svetovne vojne, kajti edino partizani so se borili proti okupatorju na naših tleh in edino partizani so nam priborili svobodo in mir, v katerem tudi danes živimo. Kot je dejala slavnostna govornica, smo za svojo državo danes odgovorni sami. A junakom, ki so zato žrtvovali svoje mladosti in prenekateri tudi svoje življenja, smo odgovorni ter dolžni,
ohranjati spomin na preteklo prehojeno pot našega naroda. Zato ne bomo dopustili laži, blatenja in sprenevedanja o naši zgodovini. Pač pa se bomo, tako državna sekretarka na Ministrstvu za regionalni razvoj in kohezijo, spominjali dogodkov, ko se je večinsko prebivalstvo postavilo na pravo stran v boju proti fašizmu in nacizmu. Bila pa je odločna tudi glede trenutnega dogajanja na Bližnjem vzhodu. V Zvezi združenj borcev za vrednote NOB Slovenije obsojamo oboroženi spopad in vse akcije, v katerih so žrtve civilni prebivalci, ne glede na nacionalno pripadnost. Pozivamo sprte strani in vse vključene velesile, da takoj zaustavijo oborožen spopad in vse oblike sovražnosti ter nasilja nad civilnim prebivalstvom, vključno z izpustitvijo nedolžnih talcev. V spomin in poklon Francu Rozmanu Stanetu so številne delegacije položile cvetje in vence k spominskemu obeležju, na kraju tragičnega dogodka pa je zvenela partizanska pesem. Eden izmed vrhuncev letošnje razstavne sezone v Posavskem muzeju Brežice predstavlja odprtje razstave 8 kopit za dvoje koles, rekonstrukcija keltskega bojnega voza in druge zgodbe sejmišča v Brežicah. Z razstavo predstavljajo rezultate zadnjih raziskav na arheološkem najdišču sejmišče v Brežicah. Pokopi z vozovi, ki jih poznamo iz časa železne dobe, so namreč prava redkost. V Sloveniji so bili odkriti samo trije. Z razstavo predstavljamo zadnjo etapo arheoloških izkopavanj na sejmišču, ki se je odvijala v letu 2017. Takrat je bil tudi odkrit najrazkošnejši, najbogatejši keltski pokop z že tretjim odkritim bojnim vozom in tudi z bronasto situlo, ki pa je uvožena iz severnoitalskega prostora. Rekonstruiran keltski bojni voz, ki ga predstavljajo na razstavi, je prvič predstavljen v naravni velikosti, izdelan pa je bil na podlagi arheoloških odkritij. To so bile naše dolgoletne sanje, namreč edini trije keltski bojni vozovi v Sloveniji so odkriti ravno v Brežicah. In nekako naša dolžnost in privilegij je, da imamo možnost te izjemne najdbe predstaviti. In tako smo v letu 2022 pripravili tudi to rekonstrukcijo. Kelti so nekak naša želja bliže nekaj let. Malo dlje je to trajalo, da smo dejansko razstavo odprli v dveh delih. Najprej seveda je bil narejen v lanskem letu voz, kar je bil kar obsežen projekt. Letos pa so bili končani tudi konzervatorsko-restauratorski posegi, ki jih je izvajal še naš zunanji sodelavec Jože Lorber. Kompleksnost projekta se pokazala tudi v praksi. Ni bilo enostavno v bistvu najti tudi v bistvu ta proces celoten, ki ga je vodila arheologinja Jana Puhar, je bil zahteven, ker to niso stvari, ki se pač delajo običajno, sploh rekonstrukcija se ostalo ne, ampak rekonstrukcija pa je bila zahtevna in zelo smo hvaležni vsem, ki so se res potrudili, v bistvu to so pač te trije naši zunani sodelavci in pa nekako hvaležni, da potem tudi tako zelo lepo uspelo. Razstavo je odprl svetovalec ministrice za kulturo Marko Sraka. Društvo likovnih ustvarjalcev v Kamnu Skulpte pa se predstavlja skupinsko razstavo V kraljestvo povodnega moža na Krki. Gre za nadaljevanje lanskega projekta Povodni mož ob Krki, v okviru katerega so nastale tri skulpture ob pešpoti Portoval v Novem mestu. Izvirni projekt je letos dopolnjen z 21 skulpturami, ki izhajajo iz literarne predloge pravlične pripovedke o povodnem možu, o njegovih podanikih, pa tudi o ljudeh, ki živijo ob reki in so z njo povezani. Po sami te razstavi je cel cikl teh delavnic za predšolske otroke, katerim bomo pač predstavili, se pravi, kamen kot material, s katerega se da kaj narediti. Na razstavi sodelujejo člani društva, akademski slikar Jože Kumer in geologinja Andreja Škedel-Petrič. Razstava je sicer na ogled v galeriji Kocka v kulturnem centru Janeza Trdine. Kamen je za številne ustvarjalce nekaj posebnega.
Kamen, ja, želimo približati ljudem in vidimo, da glede na to, da je čezdalje večji interes za včlanitev v naše društvo Skupte, želimo predvsem kaj mlajše od nas, ne, da malo pomladimo društvo. Glede na interes vidimo, da je kar lepo sprejet Kamen. Predvsem pa so projekt Povodni mož ob Krki odlično sprejeli številni obiskovalci. Tudi za nas je bilo to pravzaprav ena taka prva izkušnja, da smo figure oziroma naše skulpture na nek način povabili v naravo nasproti ljudem, ne, ker čist nekaj drugega pridete v galerijo, se odločiti za tak obisk. Neverjetno, kakšen odziv je. Tako da, kogar srečamo, vsak se pohvali, da je že prišel pogledati ta projekt Povodni mož, da se je sprehodil po tej poti. Razstava v kraljestvu Povodnega moža na Krki bo na ogled do 5. decembra. Žan Černič, frizer iz Križevske vasi pri Metliki, je svetovni juniorski prvak v bodybuildingu. Ta podvig mu je uspel s trdim treningom, odločnostjo in odpovedovanjem, dosegel pa ga je na nedavnem svetovnem prvenstvu v Kopru. To je bila prva velika tekma 20-letnega belokranca, ki se je za tekmovanje odločil le 7 mesecev prej. Ja, veliko je bilo truda vloženega, več kot sem mislil, da ga bo treba. Drugače pa ja, 2 leti nazaj sem začel s fitnessom, prej sem treniral nogomet, tako da realno povedano si nisem sploh predstavljal, da bo do tega prišlo. Žan je prišel tukaj, bi rekel, kot en običajen fant, ki pač 19-letnik, ki želi v življenju nekaj pač, recimo, da narediti nekaj na mišični masi. Potem, ko smo zvedeli, da pač želi iti na tekmovanje, se je pa ta napredek iz dneva v dan večal, videle so se razlike, a ne. Brez dobre podporne ekipe, glavnega trenerja, športnega zdravnika in trenerja za poziranje ne bi zmogel. Ob prilagojenem treningu je veliko pozornosti posvetil tudi prehrani. Vse sem si mogel začeti vagati strogo, se pravi, sproti so spreminjala s trenerjem Lucijanom tudi živila, gledala tehnico, kako manj kilažo. Vsaki teden sem mu pošiljal svoje slike, da vidimo, kako gre, kako se telo odziva. Zaupal pa nam je presenetljivo živilo, ki mu je pomagalo postati svetovni prvak. Pred tekmo, 15 minut, ko smo se začeli pa pumpati z elastiko, preden smo šli na oder, nisem dobil, kako čem reči, mišice se mi niso hotele napihniti, nisem imel žil, nič. Tako da sem rekel, da rabim nek junk food. In sem rekel krofe, vsi vejo, da so mi krofi dobri, tako da je moj oče tekel v pekarno, v Koper in mi prinesel 4 krofe. Lahko rečem, da so me krofi pripeljali do zmage, ker vem, da če jih ne bi pojedel, bi bil enkrat manjši na odru. Po uspehu se ne namerava ustaviti, možnosti za napredovanje je še precej. V zgornjem delu telesa ima Žan dost mal nekih tistih pomankljivosti. Trebušne mišice so neverjetne, imel je po moje daleč najboljše v celem tekmovanju. Mora pa zelo veliko delati na nogah. Žanov naslednji cilj je, da bo naslednje leto še boljši, večji. Oktobra ga čakata vsaj 2 tekmi. Mlademu belokrancu želimo veliko nadaljnega uspeha tudi iz uredništva novic. Vas pa vabimo, da ostanete v družbi vašega kanala in si ob 8. pogledate pogovor z osebnostjo oktobra. 9. letošnjim zmagovalcem v naši akciji Osebnost meseca za osebnost leta se je kot 10. pridružila Trebanka Maja Marinčič. Hvala za pozornost in prijeten večer.